To je Luka. Luka ponavadi vstaja zgodaj. Razen seveda med poletjem. Tako težko ga že čaka. Luka je skaut. Njegovo skautsko ime je nadobudni tiger. Je kar velik fant, študent. Ravno v tem času ima milijon obveznosti. Čakata ga še dva izpita. Jutri ima preverbo zaključka skautskega leta. Ko nima faksa, dela preko študentskega servisa, saj rabi denar za morje. Bliža se tudi poletni tabor, načrtovanja in vse, kar paše zraven. Po glavi pa mu neprestanoma hodi Petra iz sosednega stega. Z njo se kar redno dopisuje po SMS-ih, pa nima časa, da bi se dobil z njo. Načrtu ima, da bi se po poletnem taboru večkrat videla. Je res fejst punca. Še dobro, da so se skvoji sedaj že skoraj zaključili. Čaka jih samo še skupno praznovanje. Tako lahko odmisli vsaj eno stvar. Luka vsak četrtek igra košarko z bivšimi sošolci iz srednje šole. Res se maja fajn, malo športa vedno paše. O petkih zvečer se, če se le da, dobi na kavi s prijatelji in z njimi kakšno reče. Taka sprostitev ob koncu tedna mu res dobro dela. Luka je skautski voditelj že drugo leto. Je rahlo zmedene narave. Kljub dvoletnemu delu v veji in skvoju, ter izkušnjah, ki jih že ima, se počuti malo nesposobnega. Še vedno ne zaupa vase, potem pa ga drugi, sploh na kakšnih sestankih, tako radi potolčejo in preslišijo. Sicer pa je Luka zelo družaben, natančen, zagnan in željan izzivov, sploh v stvareh, ki ga zanimajo. Najraje nosi svoj žirahlo obrabljen skautski pulover. Njegov dan se ponavadi zaključi s padcem v postelju. Če se mu da, pogleda še en del Friendsov, potem pa ponavadi zaspi, še predno uspe kaj zmolit. Dan je še prehitro naokoli in jutri ga čaka vsega.